Papež Frančišek je po govoru v sejni dvorani na kratko pozdravil še zaposlene na Organizaciji Združenih narodov za hrano in kmetijstvo. Zahvalil se jim je za njihovo delo in izpostavil njihovega duha solidarnosti in razumevanja do vseh, ter njihovo zmožnost stopiti onkraj papirjev, da bi dosegli ugasle obraze in težke situacije oseb, preizkušenih z lakoto in žejo. Izpostavil je še, da so v vsakem javnem in institucionalnem okolju potrebne osebe, ki se ne odlikujejo le po svoji strokovnosti, ampak tudi po izrazitem čutu človečnosti, razumevanja in ljubezni.